Ja, moje ime je Urška Pirc, prihajam iz Idrije, ukvarjam se predvsem z reciklažo, to je sicer tudi moj glavni posel, bi rekla, črna zračka, kjer delam stvari iz zračnic od koles. Ful imam rada reciklažo na splošno in prva stvar, ki sem naredila, je bila obleka iz zračnic, sicer je bila težka, nenosljiva. Je bila pa zelo zanimiva, no, in takrat je v bistvu usklila ta ideja, ne, da za obleke sicer ta material ni, je pa za recimo torbice, denarnice, pasove, a ne. V bistvu je ful zanimivo, no, pri teh izdelkih iz zračnic, ker so tako obdelane, da večina ljudi, ki pride do mene, reče: "Zakaj pa delaš samo iz črnega usnja, ne?" In pol moram razložiti, da to ni črno usnje, ampak so zračnice, ki so obdelane in izgledajo kot nove. In ko slišijo za to zgodbo, so res navdušeni, no. V bistvu sem se z reciklažo spoznala že kot otrok, a ne, že moja mama je reciklirala. Recimo ena taka zgodba, ki je moja verjetno veliko punc je, da so z mami oblekce za barbike delale. Tukaj je bila tista ta prvi stik s tem, ali pa kakšne škatle oblačile, da sem lahko pol pospravila kakšne igrače noter. Tako da ja, že zelo zgodaj, no, sem odkrila, da se da materiale uporabljati še na druge načine. In vmes se je tudi enkrat pojavila ena želja oziroma zamisel, a ne, da bi naredila pa tudi leder žlikrov, a ne. Leder žlikrov je recimo obesek, izdelan iz odpadnega usnja, tako da je to reciklaža in se mi zdi ena taka fina, eno fino darilo, no, za mogoče za nekoga, ki obišče Idrijo. Ja, leder žlikrov je pa nastal čisto v bistvu, no, spontano, pač preselila sem se nazaj v Idrijo po kar nekem dolgem času, ko sem živela v Ljubljani. In sem začela tudi malo razmišljati, kaj bi lahko kakšen produkt naredila v zvezi z Idrijo, a ne. In nastal je pač ta leder žlikrov, zdaj zakaj leder žlikrov, vsi Idrijci imamo radi žlikrove, a ne. Ne vem, mogoče sem v tistem času pogrešala malo stare starše oziroma sem razmišljala o njih, a ne. Takrat, ko je stara mama zmeraj žlikrove delala, a ne, pa sta rata pomagal pa tako, pa smo komaj čakali tiste nedelje, da bodo ta boljši žlikrovi. Tako da ne vem, no, splet okoliščin me je pripeljal do tega, da začnem delati pač žlikrove iz recikliranega usnja. Leder žlikrov ima več ali manj vse zakonitosti pač idrijskega žlikrova. Delam malo večje, malo manjše. Seveda ima tudi filo kakor ta pravi žlikrov, a ne, da ohranja obliko in na koncu tudi luknjico naredim z ljubeznijo, tako kakor se naredi vsak idrijski žlikrov. No, se pa zalijem. Pufice. Takole. Tukaj se odreže takole. Še enkrat luknjico. No, to je ta prvi del. Potem jih jaz še robove namažem s posebno barvo, da jih v bistvu zalijem, da imajo svetleče ušeska. Potem pa tukaj naredim še verižico za obesek.